Ljubljani, IFRG je kolektiv, imate 5 CD plače, kjer so gledala start-up. In start-up, ko se to postoji, je pravno sprežno, tako da boš že kjerni sam. Jaz sem zelo počitakov, počitakov na nekaj najmo stavniših planov, kjer so se začeli štartat, od spodnje imajo glavni vredenje v šolski dob, se mi zdi. Potem pa gremo takole, mi to izgorju, kongres ta po noči Maribor, imamo se tako delo, če se to popolnjeva nevjena podobna situacija kot pa nas občasno povečava plača na spodnjem sloju. Slabše je nima potroš, ima pomaja tjuti tisoč pitov in skete 50 tisoč pitov, to v spodnjem delu vse odprte, omejene so dolj proti primorski. Seveda, ok, potem pa vidno postavljate čisto ločeno. Mi gremo v petorko, vidba tlede ven, pa iznad, da vso tu situacijo bo slikate s tem.